Na gori sončece sije, na polje pa dežek rosi. Je praprot visoko pognala, prerasla nekdanje poti. Nekoč so ljudje še verjeli, da praprot okrisu cveti. Kdor praprotni cvet bi utrgal, osrečil bi z njim vse ljudi. So mnogi ljudje ga iskali, a našel ga ni še nihče. Nihče več v ta cvet ne verjame, mogoče pa vendarle je. Mogoče vzcvete v tvojem srcu, morda že od nekdaj je tam. Glej, Krisna se noč približuje, a na